Zanima nas tudi, kako duševno zdravje vpliva na bolezen, na potek bolezni. A lahko nekdo posledično, ko ima multiplo sklerozo, zboli še za duševno boleznijo? Ja, tukaj gre zdaj za oba vidika. Se pravi, pokazali so, da pri bolezni, pri multipli sklerozi so duševne bolezni pogostejše kot in v splošni populaciji in pri drugih nevroloških boleznih. Zdaj, zakaj je tako? Najverjetneje sam ta proces sprememb v možganih, do katerih prihaja pri multipli sklerozi, vpliva tudi na razpoloženje. Se pravi, od vseh nevroloških bolezni je pri multipli sklerozi največ depresivnosti in depresije. To je sigurno najpogostejša duševna motnja, za katero zbolijo bolniki za multiplo sklerozo ali pa zaradi katere se tudi potožijo pri nas. Drugo je anksioznost, se pravi različni ali specifični strahovi ali splošna tesnoba. Nadaljnje duševne bolezni, ki jih še navajajo, ali pa neki znaki, so patološki smeh in jokanje. Temu pravimo strokovno tudi psevdobulbarni afekt. Tukaj gre za to, da kadar je človek sicer mogoče vesel, joka, ali pa se smeji, kadar je v resnici žalosten. Se pravi, da čustvovanje ali pa čustveni odzivi ne spremljajo dejanskega počutja osebe. In to je lahko zelo neugodno. Recimo nekateri bolniki povejo, da so se na pogrebu smejali, čeprav mi je bilo težko. Ali pa se začnejo jokati v situaciji, ko v resnici niso tako žalostni. Se pravi, ta slaba povezava med dejanskim počutjem pa izrazom je tudi ena izmed stvari, ki se navaja in jo tudi vidimo pri multipli sklerozi. Potem pa še zadnja bolezen, ki se pa tudi pogosteje pojavlja, je pa bipolarna motnja. Zdaj, tako kot sem že povedala, zakaj je recimo depresivnost toliko pogostejša pri bolnikih z multiplo sklerozo, je verjetno posledica tudi samih sprememb v možganih. In zaradi tega je še toliko bolj pomembno, da se ta pravilno obravnava. So pa zdaj vedno več raziskave poudarjajo tudi obratni vidik. In sicer, da kadar oseba že ima multiplo sklerozo, lahko neki težki stresni dogodki poslabšajo potek bolezni oziroma povzročijo več zagonov. Zaenkrat ni podatkov o tem, da bi stresni dogodki dejansko lahko povzročili multiplo sklerozo, ampak ko jo pa enkrat že imamo, je pa stres lahko vzrok za slabši potek bolezni, zato je še toliko bolj pomembno, da najdejo posamezniki, ki imajo to bolezen, način, kako se čim boljše, čim bolj uspešno spoprijemajo s stresom in kako zmanjšajo vpliv teh stresnih dogodkov na svoje življenje. Zdaj, število stresnih dogodkov se večinoma ne da zmanjšati, se pa da z različnimi strategijami vplivati na to, da človek doživi manj stresa kljub vsem dogodkom. Še to, kar bi omenila, pa je, da so raziskave pokazale, da sam stres, ki je pa povezan z boleznijo, se pravi nek kroničen stres povezan z multiplo sklerozo, pa ni vplival na povečanje števila zagonov. Se pravi, ta strah je odveč. Pa to bi mogoče še omenila, da veliko bolnikov z multiplo sklerozo se same sebe obtožuje. To pa to sem naredila narobe, tukaj sem se narobe odločila ali pa odločil. Toliko enih stresnih dogodkov sem sam sebi povzročil in zato sem zbolel. In to so lahko zelo močni občutki krivde. Ampak zaenkrat raziskave kažejo, da ni tako. Se pravi, moraš imeti dedno predispozicijo in določene okoljske dejavnike in tako naprej, da bi zbolel za multiplo sklerozo. In ta stresni dejavnik zaenkrat ne kaže, da bi bil lahko prav vzrok za to, da smo zboleli.